Pozdravljeni. Javljam se v času prehoda iz poletja v jesen in prehoda v nove priložnosti za naše izzive po izobraževanju, osveščanju in mreženju. Vsi smo vsak na svoj način v aktualni situaciji vznemirjeni in budni, kaj se dogaja. Bistveno je, da smo delujoči v standardu zdravega duha v zdravem telesu, kot odzvanja rek naših korenin. Tega velja trenirati in si skupaj deliti sporočila, ki so razvojna. Predstavljam vam ugotovitve aktualnih razmer v stanju skupnega organizma okolja s pričenjanjem jeseni 2021 in program Geomantija Kozmogram, ki je na voljo v tem času za dosego nove učinkovitosti. Sem Robi Lavin, vodim projekte geomantije in izobraževanja od leta 1999. V tem času smo prišli že skozi številne cikle družbenih in okoljskih obdobij, tako kot pri večini se srečujem z novimi izzivi na podlagi povratnih informacij udeležencev v projektih, stanja na terenu v lokalni skupnosti in seveda iz skupne zgodbe, ki smo jih pričata čez globalno in lokalno. Smo v času preobrazbe. Bistveno je preobrazbo aktivno prevzeti v svoje roke. Sama od sebe ne deluje kar tako. Res pa je, da je to nosilna značilnost tega časa in prostora, ki jo nekateri koristijo za spremembe na boljše in to delijo naprej, drugi tega ne. Poleg tega se podporni tok zaustavlja tudi med tistimi, ki so v umestnem stanju neodločeni. Prav tako se pa v podpornem okolju posameznikov, skupin, organizacij, projektov, izobraževanj in pozitivnih odnosov skupaj z skrbnim odnosom do zemlje razvija nova zavest v novi mreži medsebojnega učenja, izmenjave informacij, sodelovanja in transformacije paradigme. Dobesedno do vseh področij življenja. Ne da se več ločevati. Potrebe po novem načinu življenja so evidentne. Vkolikor se delovanje na novo dovolj kultivira, skupaj s spremembo razmišljanja, vedenja in ustvarjanja, potem si že v novem toku. Tudi ta gre v valovih. Toda to je tok aktivne preobrazbe in ne inercije zastoja. Smo pred preizkušnjo, kako se dnevno odločamo, kako se dnevno orientiramo in kako se dnevno soočamo z stanjem, tako kot je. Ključ uspeha je v zavestnem delovanju in izpopolnjevanju. Ne samo zase, v osnovi pa je skrb zase seveda temelj. Ko si utemeljen v novih temeljih, potem se osredotočaš na svoj potencial in ga z veseljem deliš v okolje in med ljudi. Kakšna je ocena stanja v aktualnem obdobju? Soočamo se z naraščanjem duhovne invalidnosti. To povzroča izklapljanje zavedanja, kdo smo kot posamezniki, družba in kultura. Posledično je vedenje monotono, rutinirano v avtomatizem, imenovan odsotnost iz sedanjega tukaj in zdaj. Zato velja opozorila vzeti resno pri sporočilih prebuditi duha za zavedanje biti živ. Težave z zdravjem in dezorientacijo, tudi pri ustvarjalnih blokadah, so pogoste pri odklopu sebe iz celovitosti življenja v stiku z sporočili prostora, narave in zemlje. Nastane kontraučinek abstraktnih pristopov in delovanja. Ker ni spoja med osebnim doživljanjem sebe z okoljem in naravo, dominira ego maska. Sproščanje tovrstnih zavor je ključno pri novih programih preobrazbe za zemljo.
poraba, potrošništvo in negativni izkoristek energije povzroča izgorelost. Trošenje sebe na dolgi rok, dobro vemo, odpove. Kako najti izhod iz te družbene formule, je lahko vprašanje za milijon evrov ali pa ne. Odvisno iz kakšne perspektive kreativnosti deluješ. Odpiranje lastnih neizkoriščenih ustvarjalnih potencialov za skupno dobro je pot preobrazbe. Sedanje razmere jeseni 2021 nas postavljajo v tako energijsko informacijsko postavitev, da je pospešena potreba sebe definirati, kaj hočeš in kaj nočeš. Poleg tega so v ospredju tri ključne značilnosti. Prva, stopnjevati spremembo na več ravneh, da se aktivira ustvarjalnost za te čase, da imaš odgovor iz sebe. Druga, z večanjem potrebe po učinkovitem mreženju se enako veča potreba po odpornosti, imunskem sistemu zaščite sebe in svojega domovanja. In tretjič, poleg prizemljitve velja jačati duhovno kreativnost. S programi geomantijskega zelenega turizma in izobraževalnih doživeti v naravi poudarjamo prizemljevanje z zemljo, varovanje dediščine in okolja kot etični kodeks turizma in prostorskega načrtovanja, spoznavanje duhovno-energijskih vrednosti okolja in poglobljen odnos z pokrajino za razvoj skupnosti na podeželju, zelenih delovnih mest in samozdravljanja v naravi. Kakšne so koristi izobraževanj geomantije? Prevzemanje preobrazbe v svoje roke z ustreznim znanjem in veščino, pridobivanje znanja za samozdravljanje v naravi in reševanje osebnih izzivov, osveščanje aktualnih razmer z duhovnim ozadjem za aktivirati lastno spremembo v novi učinkovitosti, meditacije z zemljo za vpraševanje z nastajanjem nove resničnosti, prebujanje intuicije za stik s sabo in stokom življenja in izvajanje vaj za krepitev zdravja in prizemljitev za zemljo. Izobraževanja geomantije so neposredna izkušnja sodelovanja in doživljanja danosti prostora. Ko uspeš se sprostiti v naravi in prepoznavati govorico prostora za svoj razvoj, sledi ustvarjalna faza. Moč ustvarjalnosti je dan danes merilo svobode in stopnje izraznosti, koliko lahko pretakaš univerzalne resnice, znanja in dobrobiti navzven. Spoznavanje vrednosti pokrajine vodi v enost. Spontano se zgodi zlitje notranjega počutja z svetovi zemlje. Se seminari geomantije odpravljamo tako blokade ločevalnosti in se učimo kreirati svoj kozmogram življenja. Kozmogram za svoj dom pomeni take vrste napredek, da umestiš vase in v svoje bivanje označevalec in spodbujevalec razvoja, zaščite in prizemljitve biopolja življenjskega prostora. Tako, kot je stanje znotraj v domu, tako je stanje zunaj v naših interakcijah navzven. Dom kultiviramo kot svoje svetišče za zdrave odnose, počutje in fokus umirjenosti. Za seminarjem Geomantija Kozmogram v jeseni 2021 se odzivamo na potrebe tega časa, skupnega mreženja in nadaljevanja šolanja na področju holistične paradigme, ki združuje lastni razvoj z prostorom bivanja in širše z okoljem, kjer živimo, delamo in razvijamo novo skupnost z zemljo. Fokus v tem programu je samostojna izdelava kozmograma za svoj dom z mentorsko pomočjo vas vodim v fazah od analize stanja doma,
coachinga za osebne spremembe in ustvarjalnega oblikovanja kozmograma. Kozmogram je energijski izdelek za izboljšanje življenjske energije prostora bivanja. Izdelamo ga na podlagi empatije v živi organizem prostora in odprte intuicije pri kreativni zasnovi geometrijskega znanja. Seminar vključuje delavnico v Strunjanu, domače naloge in vaje. Skupno srečanje skupine je online in na terenu, seminar traja en mesec, z zaključnim srečanjem skupne izdelave kozmograma na Krasu, ki realizira končni izdelek za dom, za zaščito, okrepitev energijskega potencijala bivanja in identiteto. Za dodatne informacije o seminarju smo na voljo. Veselimo se novih izzivov za nova učenja. S tistimi, ki se že poznamo, vas pozdravljam tudi z vabilom za seminar, ki prične 10.10., torej 10. oktobra. Za zainteresirane za izobraževanje geomantije sporočamo, da ta čas pripravljamo program za različne ciljne skupine, za razvojne agencije, občine, inkubatorje, ljudske univerze, podjetja in turistične organizacije. Ker je število mest omejeno, najboljše, da nas pravočasno kontaktirate. Seminar Geomantija Kozmogram traja od 10.10. do 10.11. je posebna priložnost za preobrazbo in učinkovitost tako za posameznika kot skupino v programu jeseni 2021.